Lep pozdrav iz studija Idrijskih novic. V današnjem športnem pogovoru bomo govorili o sankanju. Naš gost je namreč Stane Koljar, katerega prav lepo pozdravljam. Dobar dan, ljubijo. Kot rečeno, danes bomo pogovarjali o sankanju, ki vas spremlja že velik del vašega življenja. Pa bi se najprej dotaknil aktualnih razmer. Kako je sankanjem v današnjem, sedanjem obdobju, ko je pomankanje snega? Jo, to je res žalostno, ratelj, dokaj pred nas ne zdaj. V glavnem so samo dve proge, na Jesenicah, v Savskih jamah in v Podljubelju. Na Ljubelju so zdaj naredili, tako da je zelo švah v Sloveniji. Ampak, če se dotaknejo vaših začetkov, aktivno ste se pridružili sankaškemu klubu Idrije leta 1970, takrat so bile razmere povsem drugačne, drži? Joj, tako, pa je bilo sneha. Fajn je bilo, fajn. Pol pač narava dela to svoje in do 85 je bilo, je fajn laufalo v Idriji, ne, pa pa se je postavilo. Kot rečeno, aktivno ste se pričeli ukvarjati s tekmovanjem s sankami leta 1970, predtem ste se ukvarjali tudi z nekaterimi drugimi športi. Odkje je ta ljubezen do sankanja? No vem, mene ata me je pelil enkrat. Sankali smo se tako, ja, za smučke, pri nas dnara ni bilo. In pa me je pelil na taler, so šla gledati proha gor, pa fajn je bilo, kaj je bila koča. Pol klavase, pa čaj. In pol je bilo zanimivo videti in pol smo pa šli kar popovdne, ker malo pa trenirati, tudi na črno. Ampak potem je pa vaša športna pot kar hitro se razvijala. Pričeli ste nastopati tudi po tekmovanjih izven Idrije, tudi v tujini. Ne nazadnje, leta 1978 ste bili povabljeni tudi v takratno jugoslovansko reprezentanco. Ja, tukaj smo pol tekmovali, takrat je bilo res velik tekmovanj. Je bila karavanška turneja, smo hodili v Avstrijo, v Slovenijo in to res fajn je bilo. Veliko je nas bilo, tako da nas smo s kombijem hodili v Idrijo, ne. So nas pelali z rudniškim kombijem ali pa do Hozdne. Pol pa smo počasi šli na boljši, ne. Se veste, z leti se lahko nekaj naučiš. Tako pa sem prišel v reprezentanca in pol. Prvič jaz sva šla pa z Jano Gregoračes, prej bila Miklavčič, jaz sva bila skupaj na evropskem prvenstvu 78 v Aurahu pri Kitzbühelu. Kako ste takrat dojeli to povabilo reprezentanco? Ste to pričakovali ali bi to kaj presenečene za vas? Ma, ni bilo presenečene, v bistvu smo šli po rezultatih. Malo so že pogledali, da je bil to eden z enega druga kluba, da niso li samo Gorenci. Samo v glavnem, mogoče, sam prvič so me povabili zraven, kot s ključem, da so vsi klubi zastopani. Pa smo bili poskus kvalificiran v reprezentanco. So spomeni na ta prvi nastop za reprezentanco še kaj živi? Kako, je, kako se je izteklo? Joj, tako je bilo, nas tako strah, tako življenje še nas ni bilo tako. Mi smo nismo imeli recimo tistih špic na čevljih. Mi smo vršli gor, smo imeli ketnice od biciklna, smo provezani imeli tako čez čevla, ne, da smo s tistim bremzali. Nas s tistim sploh niso pustili. In smo mogli leto trahu ena šraufe kopti in smo v te zadnje upeta šraufe, take lesne vijake noter dal, da smo pol bremzali stisnili, če ne sploh ne bi mogli tekmovati. Se pravi, ampak kljub temu, da ste morali prilagoditi svojo opremo, je nastop minil uspešno? Ja, uspešno. Živi smo pršla, ne. To bil se spomnim Jane, ko so jih Avstrici so jim namazali sanke, ne. Mi nismo imeli, nismo pojma imeli od teh. In so jih sam postavili, ki v snih, so one sanke šle kar same, ki pa sam. Je rekla Jana, jaz se s temi ne bom pelala. Sem pol lepo salih, je bilo pol deveta skupaj. Ampak ta stik, bom rekel, z svetovno konkurenco je zagotovo potem pomenil tudi premike na domačih tleh. Dobili ste nek stik z novo tehnologijo. Ja, ja, se, v bistvu, Idrci so že prej, Silvi Bazile je bil že 74 na evropskem prvenstvu, tako da jaz nisem bil ta prvi Idrc, ko sem bil tam na naravnih progah, kar je pa Bojan, ki je bil pa na umetnih, je bilo pa drugače. Ne. Ampak član reprezentance ste bili dlje časa? Ja, do 85. In takrat se pogovarjamo o tekmovanju s športnimi sanmi. S tekmovalnimi sanmi. Na ligu. Kasneje pa ste presedlali, če tako rečem, na tekmovalne. Kaj je bil razlog temu? Je, do leta 2020 jaz tekmoval, v bistvu sam v Idrc, a ne na teh tekmovanjih, ampak star smo rato. In se mi je zdelo, da mi da možgani ne da htevajo več, kar se je hodil na pruh. In sem rekel, da je pa brez veze, da se nekaj zdaj zlom na stara leta. In pol
In tukaj je pol v Idriji so začeli s športnimi sankami. Če čisto povedal svojim sluh, nisem videl, da to obstaja. Pa ne, jaz sem še dvi let tekmoval, mi ko v Idriji so pa že šport mi tekmoval. In pol je videl, da je tu bolj naravno, malo manj ledu, bolj na snehu. In kaj, vesele, narediti svoje in svoje kože na morem in smo se presedlal na športne. Ne. Omenili ste, da ste nekaj časa bili praktično sami, pa še nekdo v sankaškem klubu. To je bilo obdobje, ko dejansko ni bilo pravih zim. Ja, tam po 85. leta je bilo to zadnje republiško prvenstvo na Klevišah. Po pa snega ni bilo, po so se še pravila spremenilo, so šle sanke z 21 kg na 14 kg, tako da jaz sem pol za hčerko. Jasno, kupil sanke, ampak ona se je pa začela ukvarjati s prostim plezanjem, tako da sem pol jaz na njene sanke sedel in sem naprej dirkal. Fanti tam mladi pa tudi snega ni bilo, vsi so nekak punce dobili in so šli raj smučati. Ne. In pol David je pa tak, zmeraj je bila žilca za sanke, ne, pol je veze smo imeli s temi bivšimi sankači in eden je začel sanke športne izdelavati Kališnik v Podljubelju in pol je David ta prvi sanke kupil in pol se je kar začelo. Omenili ste, da je bilo to leta 2002, ampak tega leta je bila tudi ena druga velika prelomnica, kar se tiče vaše kariere v sankanju. Prejeli ste priznanje Mednarodne športne zveze za sankanje. Ja, Športne federacije, za dolgoletno delo v športu. Ja. To priznanje je tudi tule. Bronasto priznanje. Bronasto priznanje. To je zagotovo nek pokazatelj, da ste pustili pečat v sankanju. Ja, jaz upam, da. Ampak 2002 pa niste, pa ni bilo leto, ko bi zaključili, namreč še vedno ste aktivni sankač, vendar presedlali ste na športne sani, poleg tega pa se je takrat pričelo tudi že sankanje na koleščkih. Ja, na koleščkih se je sankalo že kar, ja, tudi tam okoli 2000 in ne iz Gregorače pol, se je s tem še kar vdajal, je vozil s tem tudi ti pokale, velike nagrade Evrope. To je nekaj, kot prosiče napeljem na Hrvaško, da bo dirkal. Je rekel, samo ena rekavece pa če ladal, zem, če pa da mirkeš, da frej sanke se pa še ti spustil. No, in sem se šest, sem tekmoval in pol me je pa tehnilo. Bel, no, fajn občutk je. Če bi primerjali tekmovanje na snegu, na ledu in na asfaltu, kaj vam je bolj všeč? Vse je fajn, samo občutki, recimo, poletje je fajn, zebe, ne. Pa bolj fajn je, ko malo drifta bi rekel, a ne. Ko po zimi je ratilo tu toliko specialno, toliko so nabrušene še ne navale, ne igle, da to nas zmakne nečin, če kaj hvališ, hriš v planke, tukaj se pa še zmeri lahko rišiš, precej loži. Kako pa je s tekmovalci, tisti, ki so uspešni v zimskem sankanju, to so enako hitri tudi v poletni sezoni? Ja. Vse ta Tino Unterberger pa Šajkl Mihajel, ki je tukaj v Idriji zmagal, tako 2017. To so svetovna klasa, ne. Ampak po zim nima ni šans, da bi prišli blizu, ne. Poleti se pa kosamo z njimi še kar. Se pravi, so manjše razlike? Zelo manjše. Kje je to razlog predvsem v sami opremi ali v znanju? V opremi, zato ker tukaj s temi na koleščkih, a ne, so predpisane trdota koles in imamo vsi v bistvu enake sanke, enako kolesa, razlika je mogoče samo v ležajih, ker oni, ki imajo malo več žnara, si lahko keramične porušijo, pa imamo en trejne. Mi pa ne, tako tehnika je tako ista, kot po zim, po kukr si upoš pač. Jaz se zmeri pohecam, da to je šport za ta stare. Se usedeš in se peleš in menj, ko bremzaš, prej si dol. Ampak omenili ste šport za stare, skrbite pa tudi za prenos znanja na mlade. Jaz tak ne bi bilo, ne. Pri men nas je bilo, ne. Tako je že hčerka tekmovala in je sin Matej je tekmoval, dokaj se ne ponasrečil z motorjema. In zdaj pa še vnukinja tam gde. In sploh vnukinja je trenutno zelo uspešna. Ma, uspešno. Je v mladinski reprezentanc, stalna članica mladinske državne reprezentance. Vozijo tudi članske tekme, zato ker nimajo nobene punce, članice, tako da pod mladinke nastopajo. Seboj ste prinesli še dve medalji, in sicer za drugo in tretje mesto, prosvojeno prav v
na tekmah svetovnega pokala, sankanju z, na skoleščki. Ja, to so v bistvu te, to so ekipne tekme. Ko trije, kot štafeta vzmo, ne. Prvi, pol, ko pride, prvi skusil, se drugi vrat se odprejo. Ne. Tako da pol, v leta 17. v Grindelwaldu smo bili tretji, smo švicare za 18 stotink premahali. Zdaj 2019 je bilo pa na hrvaškim Olokvah, pri Delnicah. Je, smo pa, smo, se, smo pa malo mal bolj natrenirali, tako da oni pa navadi hor doma. Smo na mezi prišli na eno tekmo v Avstriji, smo šli raje v Delnice. In smo res smo dosegli pa drugo mesto. Ja, je bil pa to verjetno ta več uspeha, ne, da zdaj v temu športu. Tekmo v sankanju na koleščkih smo imeli priliko pred leti spremljati tudi v Idriji. Bilo je kar lepo obiskano. Lahko kaj podobnega pričakujemo tudi prihodnje. Sprašujem zato, ker ste tudi predsednik sankaškega kluba Idrija. Ja, jaz upam, da bo, ne, sem je pa problem, ker je to povezano zmeraj s tog dnara. Ne. Zdaj, David je preračunal, da je to bi stalo tam okoli 12 tisoč evrov. Dnara v klubu ni. Največji dohodki imamo od dohodnine. Tako da drugih participacij pa nije, ne, občina dala. Govorimo o kakšnem rangu tekmovanja, ja, ima tak strošek? Ja, recimo, da bi organizirali veliko nagrada Evrope ali Evropsko prvenstvo, skupaj, to je 2 dni, 3 dni, ali svetovno prvenstvo. Koliko tekmovalcev pa se ponovadi udeleži takih tekmovanj na tej ravni? Pride okoli 60 do 80, odvisno. Ostanimo optimisti, mogoče se kaj premakne. Kako pa zimsko sankanje, govorila sem že v začetku, to je ogromno odvisno od narave. Pogosto na talerju člani kluba pripravite stezo, ki pa potem zdrži le kratek čas. Kakšno je potem počutje? Počutje zmer je fajn. Če je za 2 dni, pa za 2 dni. Mi, nekaj, mi delamo to za ljubitelje sankanja in nam ni neč težko iti do hor tu tlačiti vse. Neki entuzijastov je nas zmeri skupaj. Tako da ni problem sesti v kamion, pa na valerje, pa šipa do hor pa dol. Tako da, če bo lep prilika, če je za 5 dni, je pa za 5 dni. Mi smo rekli, to bomo naredili. Ker ko enkrat steza narejena takrat, je sankačil kar precej. Jo, to je pa res. Je super, ne. V Idri je še zmeri zanimanje veliko, ne. Tako da, nam kar odleže, če jih pride 10, je vse trud pa plačen. Stane Koler, jaz bi se vam najlepše zahvalil za obisk v našem studiju in vam želel, da bi vaša športna pot in pa prenos znanja na mlajše tekmovalce še dolgo bila v veselje. Ja, jaz upam, da bo. Ne. Če bomo zdravi, bo. Bomo še kje podirkali, če ne pa pač bo treba enkrat zaključiti. Hvala še enkrat za obisk v našem studiju. Hvala. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za ogled tega prispevka in vabeni tudi k ogledu ostalih oddaj Studija Idrijskih novic.